in pa sestanek okrog 23. julija vseh štirih, ki je mi dva stoneta sva na našo inicijativo prišla do obeh ministrov, no in takrat je bil, so bili sprejeti neki sklepi, ki so pomembni za organe za notranje zadeve, in sicer, da bomo uporabili v prvi fazi enote PEM, to so posebne enote milice, da se bomo v veliki meri naslonili na milico takratno, da seveda tukaj služba državne varnosti ne pride nekako upoštev, in pa sam sem predlagal ustanovitev specialne enote, organizirane, izurjene in opremljene tako, da bo sposobna izvajati vojaške naloge. Omenjam tudi začetek avgusta, ko nam je Janez dal prvo informacijo, kako bi pa zeleno vejo manevrske strukture lahko legalizirali in organizirali. Sredi avgusta smo vključili drugega človeka iz moje strukture, in sicer Kolenca. Kolenc je bil namreč v milici zadolžen za posebne enote milice in vojne enote milice. Vojne enote pomenijo policisti plus rezervisti, ki so se aktivirali v neposrednji vojni nevarnosti ali vojni. No, po temu je prišlo takoj do sestanka med ministrom Kolencem in menoj, ki je odredil takoj, da se poveže Kolenc z Krkovičem, in prišlo je do tega kontakta zelo kmalo, tako je to zelo hitro potekalo. Omenil bi tudi konec avgusta, takrat je Igor z pismenim ukazom odredil milici nudenje vse potrebne pomoči pri organiziranju manevrske strukture narodne zaščite. Tudi sestanek na pristavi je bil zelo pomemben, ker smo se udeležili vsi štirje plus Kolenc. No in od začetka septembra pa do konc do tam, mislim, da je 23. september bilo takrat, ko je bila ta povezava med eno in drugo strukturo končana, sta Kolenc in Krkovič te kontakte vzpostavila, povezala ljudi na krajinskem nivoju. To so taki pomembni meniki. Povedal bi rad sledeče. V celotnem procesu, od začetka pa do konca, pa do odhoda zadnjega vojaka, sta bili obe dve strukturi, spravo policijska ali miličniška in pa struktura, ki jo je vodil Tone, izredno povezani. Tukaj gre za eno simbiozo, da take povezave verjetno, tako kot so že rekli, niso možne, vendar v tistih trenutkih so bile. Prva, 23. avgusta je bil sestanek na komunali v Kočevju, kjer je bila prikazana ta povezava, in sicer zelene in modre linije. Je bila namreč ena skica, ki je povezovala, ki je prikazovala to povezavo na pokrajinskem in republiškem nivoju. Ker je Tone narisal v zeleni, to se pravi vojaška stran, in v modri, ki je prikazovala policijsko stran, sem jaz vedno to pojmoval kot zeleno komponento pa modro komponento. No, to povezavo je
Janez tudi v svojih premikih, ko je rekel, da je Milica neločljivi del tega projekta. Tudi sam grb manevrske strukture in zastava manevrske strukture prikazuje ta, kako je ta povezava zgledala, dve roki. Polovico zastave modre, polovico zelene. Celo tako daleč, da je ena struktura imela barve na nasprotnih straneh, druga struktura pa kontra. Vse to kaže na to, da je bila res ta povezava izredno dobra. To pomeni tudi 24-urno sodelovanje, varovanje raznih transportov, varovanje lokacij, interveniranje v raznih sklicih, posojanje sredstev med seboj in tako naprej. In vse to je opravljala Milica in druge enote, organov za notranje zadeve, po ukazu, po določenih načrtih in v okviru svojih organizacijskih enot. Poleg tega pa je bila pripravljena, da se aktivira do popolnosti, ko bo to potrebno. Da pa so se vse te naloge izvajale, je seveda obstajala organizacija, ki jo je prej opisal že moj minister, bivši. Organizacija s vsemi svojimi podsistemi, ki pa so med seboj delovali po prilagojenih linijah vodenja in poveljevanja. To je v praksi pomenilo, da so se določeni ljudje izključili iz tega, ali se ga ni vključilo v ta projekt, ali pa zaobšlo, ko so se zaobšla celotna vodstva in poveljstva, nekje so le pa vključene ta vodstva in poveljstva. No in tukaj bi vam rad prikazal praktično čim bolj v živo, da je ta skica na komunali v Kočevju predstavljala zeleno in modro linijo. Zelena je na republiškem vodstvu zeleno vodo Krkovič. Modro sem vodil sam, ker je se pratikalo Pema in Vema, pa Kolenc. Vsaka komponenta je imela 13 pokrajinskih vodi. Pri Tonetu so bili to načelniki pokrajinskih štavov, pri meni so bili pri Jožetu so bili to poveljniki Pema. Na lokalnem nivoju pa so bili to pri zeleni veji načelniki občinskih štavov, pri nas so bili pa to komandiri postaj, njihovi namestniki ali pomočniki, odvisno, kdo je koga določil. No in prehajam na to, da vam povem, da so v prvi fazi pri formiranju manevrske strukture v modri komponenti vanj vključene moja enota specialna in posebne enote Milice. V drugi fazi, ko so bile v zeleni komponenti vključene enote na občinski ravni, pa so bili v modri komponenti vključeni VEM, vojne enote Milice. Povezava, kot vem, je bila med zeleno in modro komponento na občinski ravni končana 24.9.90. leta.